Sofokle. To je njegova najbolj znana tragedija, kralj Ojdip s posvetilom. Komu? Ja, no, se razume, meni. Berete staro grško, preverite. Oprostite, ampak Sofokle je živel v stari Grči. Da ne bi lovil mamutov, da si ne bi dopisoval s Šekspirom. Zakaj bi dražil gosi, Karel? Je suis pas en forme aujourd'hui. Pokazala vam bom neki dokument in sami boste lahko presodili, ali je človek, ki ga je sestavil pri zdravi pameti ali ne. Upoklicat vse rezerviste, odpraviti dopust. Garda naj se postavi v vrste na osrednjem trgu. Uniforma, poletna, paradna. Pa kaj ste res napovedali vojno Angliji? Ne. Ne? Za zdaj še ne, vojna se začne ob 4. Če Anglija ne bo sprejela pogojev mojega ultimata. Naj živi ločitev, gospoda! Poslovil sem se od svojega preteklega nespametnega življenja. In postal navadni brtnar. Dajte si že dopovedati, da baron Münchhausen ni slaven zato, ker je poletel ali ni poletel na Luno. Ampak zato, ker ne laže.